in da bo potem po četrtem valu, peti val, val zdravja, a ne, da ne, in se spet začne obiskovati tudi Moravško dolino in jo želimo narediti prijazno in dobrodošlo za vse obiskovalce. Moravška dolina ima marsikaj za ponuditi, poleg svojih čudovitih naravnih lepot, a ne, da ne, kulturnih znamenitosti, razno raznih krajev, ker so pomembni možje in žena, žene bile rojene in tako naprej, smo ponosni to našo zgodovino, pa znamo ponuditi predvsem tudi dobro hrano in pijačo. Vina sicer ne predelujemo, ampak Moravški šnops je proti koroni ta prav cepil boljši kot Pfizer. In tako da vam ga priporočam, saj eno šil se, tako eno se zgodi, pa ste potem zatizan po moje krta pravi. Drugače se pravim, poleg tega imamo fenomenalno hrano, od Moravškega šobla naprej, pa tako naprej gostilne, ker so stare, znamenite, tle malo naprej je gostilna Frfrau, ker veste, da je najbrž prišel enkrat tudi v gospod doktor Prešeren na obisku Moravče, tle se veliko pelo in plesal, in se je zapisoval te pesmi in plese in tako naprej, je potem prespal Frfrau in poslušal svetega Andreja Zvon, pa je pa napisal ono znamenito pesemco, kako že gre, lunca, sije, kladvo, bije, ljudski glas pravi, da je pa to tlele v Moravčah napisano, ne, da ne. Tako da, zdaj niso pozne ure, so še zgodne, dan je lep, čudovit, vreme smo naročili, to župani, če ni župnikov, sami pa porihtamo vreme, tako sva z kamiškim županom to porihtala. Tle pa se pravim, to je pa najlepši kotiček Moravške doline. Poglejte ta grad, kakšen čudovit je, ki, bom rekel, ne samo da je obnovljen, ampak obuja spomin na tist čudovit čas nazaj, zdaj bo že najbolj skoraj 200 let, malo manj, a ne, da ne, kjer je rodbina, ki je tukaj živela, ostala brez potomcev in potem se je en navad Moravčan vrtnar zaljubil v grofico, ljubezna je bila z obeh strani, so se poročila in še danes potomci te ljubezni živijo in imajo v lasti ta grad, tako da je to zgodbica, ki, bom rekel, kaže moč ljubezni, a ne. No in na koncu ne bom predolg, samo še to rečem, lepo se imejte, lepo nedeljo vam želim, tukaj so naši rokodelci, danes sta glavni in so pokazali vam, kaj znajo, to je tisto, kar smo, a ne, ne, tisto, kar se vprašaš, kdo si, od kje prihajaš, to so znamenite zgradbe, znamenite doline in tako naprej, na konc pa tisto delo človeških rok, smo te ljudje, ki iz te doline izhajamo in to so naša dela. Dobrodošli se je tudi ostali, ki se je prišel drugod in zato, evo, zadnja beseda, vse dobro vam želim, zdravja, zdravja najbolj, a ne, da ne slučajno kdo od nas lepo kleknil še pred kakšno korono, drugače takoj, prosim tam, ne se veste, kam morate iti, pa antikorončka in te zadeve in se pravim, res želim lepo, da se imate danes to nedeljo tle med nami. Lepa hvala, dobrodošli in vse dobro. Gospod župan, morda bi še dve besedi. Hvala, gospod župan. Dr. Balažič, mi se zahvaljujemo za lepo vreme. O, ja. Hvala lepa. Pol vremena je. Pol vremena, se pridete. Ja, ja.